Dobar dan, dobrodošli u novem spletnem pogovoru o stand-upu. Tokrat se pogovarjam z enim človekom, ki je meni zelo zanimiv, sploh zato, ker ga vidim več pogosto na odri. Danes z mano en izmed izvirnih skričoholikov, poleg tega še glavni pisec za ta teden z Juretem Godlerjem, nekoč pa tudi skrivni pisec za Vit in Pero Show. Danes z nami Jernej Celec. Živo, Jernej! Čau, Matej! Ej, a lahko eno stvar najprej razjasnimo. Deva. A so se midva kdaj v živo spoznala? Ker jaz sem človek z najslabšim obraznim spominom na tem planetu, tako da daj mi prosim povej, da tako je to nerodnost razjasljiva. Jaz sem bil včas zelo zvest spremljevalec stand-upu, ampak takrat še nisem nastopil in dvom, da sva spregovorila kaj več, kot kar samo živjo. Ok, to je vredno. Okay. Se mi je že dogajalo, da sem prišel v backstage ali pa kaj in sem bil tak, o, ti tudi nastopaš, zdravo, jer ne, in potem on, ja, trikrat sva se že spoznala. In potem izpadeš res, ko največji, a veš, ono, kot da te sploh ne zanima, kdo so te ljudje, kaj delajo, ampak tak ne, fakt, jaz nimam obraznega spomina, jaz, meni vsi ljudje isto zgledajo. Tako da, zdaj imamo to pod kontrolo, zelo greva v intervju. The best. Evo, pa začnemo. Povemo, ti si bil medicinc, ne? Študiral medicino, uspešno zaključil in pa šel se stand-up. Ne? Kako te je to zaneslo? Kako te je to zaneslo? Izbral sem specializacijo iz komedije. Ne, veš, ko vedno sem hotel delati nekaj kreativnega in veš, jaz sem končal srednjo šolo 2005, takrat sem se vpisal na faks in kje boš ti leta 2005, če te zanima komedija, dobo neke informacije in kako se nekaj počne, kako se nekaj dela. Veš, YouTube-a še ni bilo, oziroma je glih 2005 bil izumljen, se mi zdi nekaj tam, kad danes se lahko vse naučiš, danes če te nekaj zanima, greš, probaš to in vidiš, o, jaz sem v tem dober, to bi meni šlo, grem jaz to pot. A veš, da si pa ti leta 2005 bi si rekel, kao, veš, kao vas delo? Komedijo. In tak, iz kje? Kaj? Kje boš dobil informacije? Nič. In potem sem pač šel nekaj, kar se mi je zdelo še najbolj meni zanimivo, ker pač me zanima znanost, pa hotel sem biti kreativen, tako da sem v bistvu hotel kirurgijo iti, ampak tekom faksa sem se začel s komedijo ukvarjati, pa tudi videl, da če bom vztrajal v medicini, to pomeni, da se mogo učiti, vsak dan učiti, ker pač se nikoli ne konča in je ful težko kombinirati. Lahko kombiniraš službo pa kariero, se pravi, da delaš kariero v komediji, pa imaš eno službo, kot ne vem, nekaj delaš 8 ur na dan in odklopiš takrat. Ne. Če imaš dve karijeri, to pa ne gre. Ne moreš ti 8 ur delati in pol iti domov in se še učiti in še raziskovati in pol še se meniti na maile, krati pa še eno drugo karijero delati. Tak, okay, za eno se moraš odločiti in pol, ko je prišel cajt, ko sem dobil prvega otroka, je bilo tak, ok, wake up call, zdaj ali nikoli in sem pač pol vse skup pusto tisto smer in se pač se skoncentriral 100% na komedijo. Sam faks si pa zaključil ti, a ne da? Seveda, ko bolj da moraš faks zaključiti. Če si šel, moraš zaključiti. Ne, mogel sem zaključiti, imel sem štipendij, itak sem mogel, pa tudi zaradi sebe, veš, da bi hočeš zaključiti, da se pol ne zbujaš sred noči z onim občutkom, veš, diploma. Ampak tako da sem pol vseeno zaključil. Ja. Vse sem delal en čas. Mislim, delal sem, če sem pripravništvo v medicini, potem sem delal kot raziskovalec, pa se to nehalo, 2015. 2015, in to je tudi leto, ko ste začeli skečoholike, a ne da? Tam nekje je bilo. Skečoholike sem začel, 2014 sem začel snemati za net. Mislim, da sem 2013 kupil kamero, če se prav spomnim, a je bilo 2014 nekaj takega in sem začel malo učiti, kako se snema. In po 2014 sem one prve skeče za net ven dal. 2015 smo se zmenili, sem zvabil pač Sašota pa Gašperja, smo že imeli sestanek, da bi mi delali pilota in po ga nismo naredili. Po pa 2016 je pa prišla ta šansa z Vojotom, da se naredi pilot in to in po 2016 so štartali. Ja. Super, super. A sedaj te posnetke, ki si delal pred skečoholiki, ki je videti? Imaš kak YouTube kanal, ali živijo na Facebooki, ali so skrivni skriti v kakem disku, na kakem disku? Ne, so dejansko še na YouTube, če napišeš skečoholike in pa vidiš vsi te skeče, ko smo jih delali za Voja, so v bistvu na Popovem kanalu,
Pol je pa en ločen kanal, ki sem ga takrat naredil in ga pol več ne uporabljam nikoli, ki se pravi imenuje Skečoholike in ima še drug, ta star logo in tam je 6 skečov, en pa je, ki ga ni več gor, ker je bil izbrisan, ker ni takrat dobro, kot sem upal, da bo. Ele, se veš. Ja, ne, pač. Čas ne studi, kaj presedeti kdaj. Ne more vse biti zlato. Evo, ja, in to je ful pomembno, ne, in to je tudi pri stand-upi, ne. Recimo, na začetku si rekel, da si ugotovil, da te bolj ta umetniška muza vabi oziroma kreativnost, ne. Koliko časa si rabil, da si bil recimo, ali što, ta kanal je tudi za izobraževalne namene, ne, nisem dokumentaren, pa koliko časa si rabil, recimo, da ti je bilo udobno na odru? Pizda, težko vprašanje. Vem, da na začetku, po moje prve pol leta je res bilo tak, da če sem imel itak si imel en nastop na teden, recimo, in v cel teden sem vedel, oh fuck, v petek je nastop, oh fuck, samo še 3 dni, oh fuck, še 2 dni. In pol tisti dan, ko je bil nastop, si želel, koma čakam, da bo ura 10, da bo to za mano, ne, ker je bil tak tisti nek pritisk psihološki in vse trema. Pol vem, da sem enkrat bil na eno nastopu zunaj v Kranju, po moje klih pol leta sem nastopil in se je kar preklopilo sred nastopa, da sem začel uživati in sem bil v trenutku, pač nisem se ukvarjal z drugimi stvarmi. In od takrat naprej je bilo tak, ok, nastop, ja, greš gor. Hitro se to spremeni, da greš iz tega, fuck, oj, nimam še pripravljeno do tega, da nekdo reče, ej, ti greš gor, a jaz grem gor, pa. In greš gor. Super, super. Pa glede na to, da si zelo temeljit, ne, in študiozen človek, če treba, ali si jemo do pike natančno spisan material, ali si pustil tudi kaj improvizacije, si morda? To me je na začetku kar malo jabalo, ker sem pač ta tip človeka, da imam rad vse na papirju, rad imam vse točno izdelano in sem se prvih nastopal v bistvu lotil tak, da sem ves material zapisal in je bilo zapisano tak in sem se tak naučil in pol je zelo delovalo umetno na odru, ne, ker si šel gor in si začel, zadnjič sem prišel domov in sem videl, a veš, takak bi napisal zgodbo, ne. In potem sem rekel tak, fuck, to je tisto, kaj mene čist dela čudnega na odru, ki tak nisem imel nobenih izkušen z odru, nikoli nisem nikjer igral, nikoli nisem bil del nobene gledališke skupine, whatever. In potem sem tako je vedel, da to ne bo šlo in sem začel pač pisati v glavi, se pravi, sem si dal neke oporne točke in se stvar zgradila v glavi in pošel s tem na oder in si zapomnil, ok, kaj je delovalo, kaj ni, spet v glavi spremenil in potem spet šel naprej. In v bistvu sem tak delal, ne vem, po moje 5-6 let, potem sem pa spet lahko, ko sem se navadil nekak, kaj je moj glas sploh, kako jaz govorim, kako jaz zvenim, sem lahko dejansko zapisal stvar, da je delovala normalno, naravno za mene. Ne? Ena izmed pohvalnih stvari je tudi, da nisi, ne skrivaš svojega naglasa. Ne? Ali še sem tudi zasavc, ne? Pa kdaj, če govorim preveč pravilno slovensko, ne? Se ukvarjam bolj z besedami, kakor pa s sporočilom. Ne? A si ti na začetku skrivil svoj naglas ali si že od začetka pičil? Jaz sem pač prek Murci in čal. Ne, nisem nikoli skrival, pač bilo je bolj debata, a grem jaz govoriti prekmursko na odru, ali grem jaz govoriti slovensko. Ne? In to, da sem se odločil, da grem slovensko, je visel to, da ker sem itak živel v Ljubljane, študiral medicino, imel kolege, ki so bili večinoma Štajerci, Gorenci, whatever, sem se mi govoril slovensko, nisem govoril bolj prekmursko z njimi. In mi je potem tudi tako bilo, zakaj bi zdaj jaz stopil na oder in če itak hočem nastopati vse povsod, ne hočem se omejiti. In mi je tu malo bila tako, ok, boljše slovensko. Druga stvar pa je, da pa dobiš neke komentarje, ki vidiš, da se pravilno odločil, ker ti folk reče, ej, ti bi mogel prekmursko govoriti, to bi se režali, ej, kakoli bi rekel. In tak, ja, se to je glih problem. Vi bi se režali iz lika človeka, ne, ko da si del nekega tistega slovenskega sitkoma, ki je 10 različnih likov, ne, in kao dano se smejati prekmurco, ker bo prišel v delavskih cotah not in bo nekaj rekel, ne, namesto da bi se smejali temu, kaj jaz govorim in kako hočem povedati in kaj je dejansko šala. Ne. In to je premagala pač slovenščina z pač tem naglasom, ki je vedno bolj prišel. Na začetku je ful mogoče je bil bolj skrit, zgled za to, ker sem pač pisal stvari in nisem vedel, kaj je moj glas na odru. Po pa bolj, ko sem rad usproščen, bolj udaril ven prekmurščina. Pa tudi bolj, ko sem utrujen, ven udaril prekmurščina, ker imam
je bilo par nastopov, ko sem se komaj izvlekel na oder in je bilo tako že skoraj na pol prekmurščini, ker glava ni uspela koordinirati dveh poglavij življenja. the best. Ja, ne, tukaj imaš, recimo, ko smo diskrečoholiki, tudi Novak, recimo, je mal, ne, za, in Bergant, ne, tudi zavijata, ne, ok, stareje, Gorenc, te skoraj pravilno slovens govorijo že po defolti, ne. Ampak, da greva še malo na skrečoholike, se pravi, iz tega začetka, ne, prve dve sezoni snemate vse sami, producirate vse sami, do tega pol, ko pride neka produkcijska hiša za vas, ne, A ste tudi že ful naučeni, ali ste se pol z leti naučili tudi vizualnega jezika in še ostalih prvinkov, kar jih rabi za neke igrane skeče? Pa, ful sproti je bila šola, ne, ker mi smo še, pač izkušnje, prej smo šli od prvo sezono, je bilo tak, jaz sem naredil 6 skečev v pol leta in zdaj sem jih mogel narediti 39 prvi sezoni, 13 epizod, vsake 3 skeče, 39 v 4 mesecih, ne? Ta matematika se ne izide. Ne? In pol dejansko je bilo ful učenja, sprote, kako zadevo narediti, vizualno zanimivo. Ne, jaz sem konstantno bil na YouTube, konstantno sem gledal, kak drugi naredijo, kakje scene, kaj naredijo, da je boljše. Ker trebalo se učiti, ni bilo denarja za DOP, ne? Saj snemalec, jaz sem lahko snemalec, meni to ni problem, kamero dati v roke, pa na street, iti za človekom, whatever, ampak DOP pa rabiš, se tisti fotograf, ne? Ja, ja. DOP je tisti, ki naredi, da stvar lepo zgleda, ne? Ker meni je tak se, meni je bilo tak, a imamo sceno postavljeno? Ostro je, top, ne? A veš, pokupa ti prije nekdo zraven delati, ki vlada, pa vidiš, da tam začne neki rulete premikati, pa žaluzije, pa začne nek peku papir na luči lepiti in si tako, se njemu sfukala, on peku papir na luči lepi. Kaj je s tem človekom? Mi ga zato plačujemo. In potem dobiš izdelek, ko je tako, peku papir je zmehčal svetlobo, kdo bi si mislil, ne? Dejansko smo se tako tekom prve sezone te stvari učili, da kar nekrat tiste luči, ko smo jih imeli, kar nekrat so peku papir imeli vsakič gor. To je samo kadriranje, vedno bolj kompleksno postajalo, ne? Ker na začetku je bilo ful tega, en gre, sreča drugega, se pogovarjata, kamera ena, kamera dva, kamera dva, kamera ena, kamera, sicer z eno kamero snemamo, ampak veš, itak pol v montažu narediš, da zgleda, kot da je z večimi, ne? In pač dobiš pogum, več kot imaš znanja, več kot imaš izkušen, dobiš ta pogum in greš kao, ok, dajmo zdaj narediti, da se kamera vrti, mi sedimo v krogu in se kamera vrti in smo že prvi sezon ali recimo nekaj takega naredili, ali pa da je, ne vem, neka akcija, nekdo pride, kamera se premika, pa gre na drugo stran, se obrne. Več, ko snemaš, pač bolj se naučiš. Tako da, če koga zanima, da bi sam delal, pač daj samo snemaj, pač snemaj sebe, punco. Jaz sem se naučil tak snemati, da sem pač kupil to kamero, Canon 70D je takrat bil, in sem snemal pač svoje punco, ne vem, sva šla na nek sprehod, pa sem tam malo snemal, probal, da zgleda čim bolj cinematično. Ja, da sprehodi si jo snemal, da sprehodi si jo snemal. Prvi skeč, skečeholikov se dogaja v moji spalnici in igrava jaz in moja punca. In to je tako zgleda, da je bilo v spalnici pred postelo postavljena kamera, pa mikrofon, pa luči in kdorkoli bi not stopil, pa to videl, bi bilo tako, okej. To ti torej delaš, a? To so ti filmari, ne? Ja. Zdaj, nimaš YouTube kanala, imaš Pornhub kanal. Več ugledov 100%. Danes. Samo vredno moraš ti tam biti inovativen, ne vem. Ne vem, kam moraš narediti, da tam prideš v ožji izbor. Možeš biti lep, ali možeš biti inovativen, ali pa si upati nekaj, kaj si drugi ne upajo. Ja, stari, noben od nas teh kanalov ne gleda in podavati res upazujemo moške, stari, da vem, kako sploh gledajo te igravci. Ok, in recimo pa si ful snema, a si recimo Murča, ki je vprašal, Marka Kumra? Koga? Murč. Ja, Murč je, seveda, Murč mi je ful pomagal na začetku. Vse je isto, ko sem se odločil, da vam snemam, pa sem mu govoril, jaz bi ful skeče snemal, da imamo svetu, kakšno kamero rabim, pa kaj to? Je Murč tako rekel, stari ne rabiš kupovati, lahko mojo vzameš, daj si mojo sposod. A v meni v glavi je bilo tak, če si jaz to sposodil, bom jaz posnel 3 stvari in pol mi več ne bo do tega, da bi, a naslednjo soboto lahko prijem po kamero, pa tak,
jaz, če hočem se naučiti, moram to vsak dan delati, več čas vaditi in sem potem kar kupil svoje. In potem sem konstantno imel Murča Gnjavo, vse sem tudi, kdaj jaz njemu pomagal, on meni, ne vem, on je en čas, je snemal Novaka, ki je imel en YouTube kanal, eno vdajico z nule na milijon. O, in ja, to je Murč snemal. Ja, se tudi pogovarjala z Novakom, skoraj milijon ogledov ima že ta njegov iz nule na milijon njegov kanal, sam tako. Pa je prišlo na milijon, ne tam, ki bi on želel, ampak on je hotel v cashu, ne bo gledi. Ja, Murč je ful bil, ful pomagal. Sed, bistvu pilota za skečoholike je Murč snemal studio in en skeč. Takrat nam je še Murč snemal. Ja, sam Murč je profi, če ga je tudi treba kdaj plačati, ne? Plačati ja, Murča bi bilo treba plačati. Mi smo bili pripravljeni da delati pač bako nezastojni. Ja, to je kar je zdana zgodba, da ste prodali to vsebino in pa predvajajo vas še kar na kanalu A, pa vi nič ne vidite več dodatnih, ne stavljate računu, bomo tako rekli, ne? Ne, že ful dolgo nisem stavil računa za skečeholike. Ne, če zadevo enkrat prodaš, si prodal, fuck it, v ta pogoj si šel, ampak saj, ko si na začetku karijere in hočeš delati kaoš po drugega, kot zagrabil priliko, ki pride in naredil, ne? Saj, jaz sem vedno vedel ta, ok, s tem projektom jaz ne bom zaslužil, če pa ga dobro naredim, pa si naredim neko ime in neko pot, da lahko delam naprej in odkar je prvi skeč ven prišel, še nisem nehal delati. Ves čas imam stvari, ki jih lahko delam in ljudi, s katerimi lahko sodelujem. Tako da, če sem zaslužil pač stvarmi, ki so prišle kot posledice skečoholikov, ne kot sami skečoholike. In tukaj pridemo do ene zelo zabavne točke, ne, kakor narediš neko renome, si malo publike začneš oblikovati svoje, ne, si... Ampak pa se pa odločiš, jaz bom pa nehal s stand-upom. Kako ti je to ratel? V bistvu sem nehal letos januara. Še preden je to ratelo mainstream, da folk neha nastopati stand-up. Ker po marcu so kar vsi nehali, a veš. Ker je svinje. Slišijo, da jaz neham in pa vsi nehajo. Ampak bolje šlo pri meni za to, da... Jaz ful raje delam druge stvari, ful boljše se mi je izražati na videu, napisati scenarij, nekaj odrežirati, narediti neki izdelek. Pač to je ta komedija, ki je mene vedno zanimala, to je tisto, s čim sem odraščal in to me več čas veseli delati. In zdaj, ok, če bi jaz bil, ne vem, samski brez družine, lahko delam stand-up, nastopam dvakrat, trikrat na teden, pol še delam te svoje projekte, pol še nekaj to. Ampak, če imaš družino, jaz imam dva malo otroka in zadnje leto mojega stand-upa izgledal tak, da sem pač doma pokusilo, že bil malo tako, ok, jaz imam časa samo še do petih, pa moram iti, ok, čau, čau. Pa sem šel brez večerje tam nastopu nekje, daj, bom jaz nekje, ne bom preveč na koncu, da ne bom čist pozno šel domov in pol od nastopaš, se paraš domov, priješ domov, greš ob enih spat in zjutraj ob šestih staneš, ker pač moreš. In je bilo tak, fuck, jaz se ubijam. Jaz sem imel vsako soboto, nedeljo sem imel mačka. Ne pijem, ampak jaz sem imel po nastopu na sedem dan, jaz sem imel mačka od utrujenosti, ker to več ni šlo skup, to družinsko življenje pa življenje komika. Šlo bi, če bi delal samo stand-up, ampak ni ta del mene tisti, ko maj čaka, da bo dal ven nekaj novega, da bo nekaj naredil, ne? Pač bolj tisti ta moj vizualni kot audio-video produkt del je tisti, ki želi ustvarjati še naprej. In potem sem stalno mogel reči, ok, ne gre vse naenkrat delati, bom stand-up za nekaj časa dal na pauzo, oziroma ne vem, mogoče sem vrnil, mogoče ne, in bom šel pač v ta projekt, ki si ga želim že celo življenje in bom to delal. Ne. Ja, odlično, odlično. A nam boš razkril, kaj je ta projekt, ki si si ga celo življenje želel delati? Jaz sva govorila on Pornhub kanal. Lepa, lepa, lepa. Callback. Nice. Ok, preden gre na to vsebino. Spomnim se te z teh odru, ne, ki sem hodil zvesto gledati tudi desetko, še ta staro, pa tam Ugajota, ki je bilo pred DSP in pri Penet klubi. Smo gledali Firsterja. Tudi v Firsterju, v ponedeljkih smo tam bili. Tam smo bili v ponedeljkih, se spomnim. No, so vse. Ampak, ne, in koli ti ni bil problem generirati material, ne? Ne, vedno si jemo nekaj za dodati, nekaj za noga povedati. In to gleda tudi mladi komik, imaš kak na svet, pa ne sam reči, živi življenje, ne? čim več probaš generirati, zdaj,
veš, drugačni smo vsi, ne? Eni radi oblikujejo nekaj 20 minutno in to izpilijo do konca in se radi ukvarjajo s to perfektnostjo, nečesa. Jaz pa ful bolj delam na ta način, da rad nekaj naredim in gre to ven in jaz grem naprej. In to mi je nekak, to mi je tisto, kar mi je dobro, tudi recimo sezona, skečoholiko narediš, daš ven, greš naprej, ne greš se več ukvarjati s tem, kaj je bilo posneto, greš naprej. Tako so meni, jaz sem vsako leto sem zamenil polurni material, s katerim sem nastopil, ker mi je bilo tako, meni se ne da več govoriti šal od lani. Vem, da jih vi niste slišali, ampak meni se ne da, jaz ne uživam ob tem, da vam govorim neke stare stvari in sem pol vedno šal naprej. S to mi je všeč recimo sistem dela, ki ga imamo pri Gotlerju, ki je tedenska oddaja o aktualnih zadevah in tam vsak teden narediš in greš naprej, nimaš se več korak vračati. Ko je oddaja bila erana, greš naprej, pozabiš na to, kaj je bilo. Ampak to je moj sistem dela, ker nisem ta človek, ki bi bil perfekcionist. Ja se bolj držim tega princip 90-10, oziroma pri meni mogoče bolj 80-20, da ko je zadeva na 80% narejena, končano. Ker onih zadnjih 10-20% tisto lahko delaš pol še 90% časa. Ne? Tako da boš, da narediš, pa greš naprej, več boš naredil, več boš imel izkušen, boljši boš. Ne? To si zelo lepo povedal, ja, to Piretova pravilo mislim, da je to. Ampak si glih omenil Godlerja, ne? Oh, kako smo te transition. tam si glavni pisec, ne? Z našimi kolegi Krojcerjem in pa Markom Žerjalom. Jan Krojcer, Marko Žerjal in ti pišete za Godlerja. Kako zgleda recimo to vaše ustvarjanje oddaje? Ja, pozitivna stvar take oddaje je, da nikoli se ne rabiš čez vikend razmišljati, oh fuck, ko bomo ta teden delali. Imam ideje, fuck, jaz ne vem, a veš, za skeče, za serije, moraš sam dobiti ideje in če nimaš, pizda, si kar najebo, ne? Tu pa je tak, da prideš v sredo v pisarno in stvari so se zgodile med tednom. News je imel prispevke, ti pogledaš prispevke, vedno bo material, ne? Enkrat boš, drugič slabši, ampak vedno bo, nikoli se ne rabiš bat, da česa ne bo. Tako da je ta tranzicija, mislim, ta način dela je na nek način ful dober, nikoli se ne rabiš sekirati. In mi delamo tako, da naredimo eno oddajo, rečemo 2,5 dni od prvega trenutka, ko se odpre Google Drive dokument in je v njem nič znakov do trenutka, ko je oddaja posneta, mineta 2,5 dni, se pravi 60 ur. In je glih zato zabavno delati, ker si tak, ok, to bo narejeno, to gre v petek ven, gremo, ne, in pol štartaš pač iz tega, kaj se je zgodilo, kaj bomo pokomentirali, na kakšen način, kakšna bo izgodba, struktura odaje, in pač tista dva, tri dni, ko delaš, si polno v tem, pol si pa fraj na ofu, da 4 dni zadihaš, da se ne rabiš ukvarjati s tem. Čeprav včasih pol gledaš news, ne vem, na tiste dneve, ko si fraj in vidiš, da se neko sranje zgodilo in si tak, ah, fuck, ne, to mu zdaj mogu komentirati. Sem si hvaležen, da se je nekaj zgodilo, sem si tako, a, ne, no. Ja, o boh delo. Je. No, nekaj najboljše oddaje včasih dejansko ratajo, če ni materiala, ne, ko da je tak, pogledaš in je vse skup en drek, nič se ni zgodilo, dajmo nekaj narediti iz tega dreka in gledaš čist izven miselnega okvirja in delati nekaj, kar si nisi mislil, da boš delo, ne. In pol rata ful dobro, ne. Ko pa imaš ful stvari, da se je zgodilo in ki jih je obvezno pokomentirati, ne, če je premijer odstopil, pa če je bila afera, pa če se nekje našlo nekaj podkupnina, pa ne vem kaj, ti ne moreš mimo tega, to moreš pokomentirati, ne, to so stvari, ki so obvezne, ne. In pa ko tako stvar vidiš, tak, ah, oh, fuck, to mogu pokomentirati. In najhuje je, ko se nekaj zgodi za vikend, ti imaš pa oddajo v petek in do takrat je že toliko enih Facebook in Twitter šal na to temo, da si tak, ok, kako biti v petek originalen, ker pač ne moreš zdaj nekih šal zbijati, ko si v folk gledal, pa bo tak, a, to je pa tako ono na Facebooku, pa tisto, pa sem prebral, kako po 6 dneh narediti nekaj, da je zabavno in z drugega zornega kota, kot so naredili vsi ostali, ne. In to je tisto, ki te pol malo obremeni, ko vidiš, da se je nekaj ful velikega zgodilo in si tak, spet bom rabil imeti dobro idejo. No, samo večino šal na teh Facebookih in Twitterih so te low hanging fruit, oziroma šale na prvo žogo, ne, neke stereotipne šale. Niso na tem nivoju, kakor vi pišete ponavata, ne da? Ja, ja, pa čitak se, če si ti plačan za to, da delaš tako vdajem, da pišeš šale, moraš biti sposoben iti en nivo više, ker če ne greš, pol pač, sorry, pol nisi dovolj dober, da boš plačan za to, ne. Ampak je pa dejansko, da mislim, ko imaš
celo državo ljudi, ki to pokomentira, pa se najdejo vseh ves rang komentarjev in ves rang šal in načinov, na kakšen način so se tega že lotili. Ne? In pol dosti krat se ti pol kar neke stvari prečrtajo. Ne? Of, na ta način je že bilo. Ja. To je bolj tisto. Ne? Ne, da ne bi bili sposobni narediti boljše šale, ampak koncept, najti koncept. Sej, z leti, jaz sem se vedno na začetku sem se bal, a bomo sposoben napisati dovolj šal za vdajo, dovolj šal za odeb, dovolj šal za skeč. In potem se naučiš, da šale niso problem, šale bojo prišle. Kaj ti rabiš je zgodba in struktura. Če imaš ti zgodbo in strukturo postavljeno, pol pet šale delati. Ker ljudje bojo si bojo zapomnili zgodbo in strukturo in če bo to dobro, bojo tak, to je dobro. Ne? Šale bojo že prišle. Mi smo sposobni napisati eno uro šal na teden, če treba. Ne? Narediti zgodbo pa strukturo je pa težje. A uporabljaš kakav okvir je za te strukturiranje zgodb, recimo? Kak Dan Harmon, kak tri ekstrakče? Njega okrog. Ja, ja. Ne, v bistvu bolj ta klasičen three-act structure od, pač se ne vem, kdo je definil, ampak Sid Field je v svoji knjigi o scenariju, ne, to zelo dobro opisal. Priporočam, če eno knjigo morate prebrati v pisanju scenariju, je to Sid Field Foundations of Screenplay, nekaj takega. Imaš slovenski prevod, se ga da dobiti. Ki se pravi, da ima vsaka zgodba ima tri akte, ne, uvod, jedro, zaključek in na kak način to oblikuješ. Zdaj, to je bolj primerno seveda za stand-up zgodbe, potem v principu lahko delaš scenarij za skeč, delaš potem, scenarij za serijo delaš potem, zdaj za neko politično satiro pa že malo težje. Ne? Sej, mislim, seveda, ima vsaka stvar uvod, jedro, zaključek, ampak ne rabiš pa vedno delati pol potem, da se bo zasuk v zgodbi. Ne? Ne more imeti Jure vsakega triminutnega segmenta, da začne govoriti jo, zgodila se je ful dobra stvar, naši so ful dobro pogrunta in pol video, ki sledi, obrne zadevo. V bistvu so vse zajebali. Ne? Ker če boš ti gledal 10 triminutnih segmentov zapored, ki so na ta način narejeni, bo tak, oh. Pa je vedno vsak segment mora biti malo drugače narejen in to je tisto, pač, kad ti pol, da z različnih vidikov gledaš na drugačen način, vedno probaš delati. Ne? No, super, super. In da se vrnemo k prejšnjemu vprašanju, ne? Kaj je tvoja vloga, se pravi, kot vodja piscu? A si ti tist, ko prepravlja teme? A si ti tist, ko skrbi za strukturo? Ker poznamo oba dva komika kar dobro, ne? In sta super komika, ampak kaj je razlika od tvojega dela kot vodja piscu in onih dveh, ki sta pisca? Jaz imam edini pravico vzeti v roke ta flomaster za whiteboard in napisati gor teme. Čeprav to pravico si je že real kar enkrat vzel in od takrat on rad piše po tabli. Zdaj se vemo, da zna pisati. Ne, na začetku res je bil tak, ne pisati po tabli, tabla je moja. Ma imam en farci, s katerim zakurim material, ki ni dober. A res, ne, požarna ne, varnost. Pač zadnja, pač odkar, če si ti vodja, pomeni, da boš verjetno manj boš pisal, več boš urejal. Ne? Se pravi, jaz mojo nalogo gledam bolj kot, da izberem vsebine, ki se jih bomo lotili. Se pravi, da ne gremo gledati mi vseh polurnih newsov, ki so nastali, ampak gremo gledati zgodbe, za kjer jaz mislim, da so dovolj pomembne ali da so vredne tega, ali pa je nek komedi material v njih in da pol kot vodja ekipe pač razdeliš delo, da je nekak primerno, da poznaš ljudi, kaj jim leži, kaj ne, kdo naj nekaj dela, ker je del moraš zase vzeti. Jaz sem na začetku imel ful problem, da sem preveč zase vzel, ker sem bolj tak, sem kontrol freak po naravi in sem bolj tak, bom to jaz, da ne bom kaj naredil, bom jaz. Pol se pa s časom naučiš, kao on naredi ful dobro, naj naredi, on ti naredi ful dobro, naj naredi. Ne rabiš se ti ukvarjati, bom jaz se ukvarjal, ko dobim narejeno in bom sam prilagodil temu. Tako da moja naloga je bolj, da primerno razdelim delo in da pol uredim določene tekste, tako kako sem si predstavil. Vse pišem tudi, vse napišem po mojem malo manj kot tretino, recimo materijala spišem, ampak pol pa predvsem, da to strukturiram, da ima vdaja nek flow, da ima nek ritem, ker se mi zdi, da Godlerjeva vdaja, če jo gledaš, je tako, če bi vklopil metronom, ne, da dela tak. Mora biti ta ritem, ona setup šala, video, setup šala, veš, kar mora iti, ker mora pač samo sekati teh 25 minut
in da se lepo prelivajo teme, ker ne moreš biti, ne moreš zdaj začeti, aha, koronavirus, danes so taki ukrepi, politika, zgodilo se je to, no, še en ukrep, ki se je pozgodil ta teden, pa tak, to smo pustili za sabo, ne moreš zdaj na to iti, ne. Tako da se bolj ukvarjam predvsem s strukturo, pa s to neko dinamiko. Pa ne brz tem, da žerjalove pa ne črtaš. To pa predvsem, ja. Ker ja ne znam potem, da razdelim delo in tak dve uri pišemo in on gre in vzame on flomaster in si da kar tri kljukice, kao, jaz sem tri teme že spisal. Sem tak, ok, bomo videli, kaj bo z tega, ko jaz to dobim v roke. Ampak se je pa navado, to je bila prva sezona, ki smo skup delali, da si vzameš malo več časa za stvar in pol je manj popravkov. Ključen del pisanja je tudi ta rewriting, ne, se pravi prepisovanje je neustrezna po mojem beseda čist, ampak pač da še enkrat loti se materiala. Poprava teksta bi bila bolj, ja, rewriting. To. Koliko krogov teh rewriting? Prepisovanje je tisto, kaj je Kobal naredil. ja, to je to, ja. Rewriting nekaj čist drugega. Kuk recimo rewrite-u naredite na eno temo, recimo na eno šalo, na en ta 3-minutni segment? To je ne tako dosti, je bolj pač original tekst in pol da jaz malo to adaptiram, mogoče kaj vrstni red zamenjam, če stoji, če zadeva stoji, pol nekaj dosti. Največkrat je rewrite potreben, če se ti poruši novica v času do snemanja oddaje, ne? To je ful problem, do zdaj to ni bil problem v času korone, pa je to ratu problem, ker so se stvari pizda z dneva v dan spreminjale. Oni so zjutraj rekli, od jutri naprej pa ne smete več kupiti VD40 trgovine in po zvečer so rekli, ja, VD40 lahko, samo ne v 5-litrskih kantah. Pač vem, da to ni konkreten primer, ampak na ta način, ne. Tako hitro se vse spreminjalo in po se ti zgodi pizda, da se ti v dveh dneh poruši cel bit, nima več to smisla, to je bilo stran dano. In on najbolj gre na živce, če imajo ob četrtkih zvečer sestanke. Kako? Jaz moram ob četrtkih zvečer imeti scenarij zaključen, pripravljen, zato da v petek se vse ostale grafike še lahko naredijo. Kaj jaz hočem v petek narediti, da mogoče samo nekaj dodam še, ne pa, da moram vse na novo rewritati. Ono je šlo v nič, to se ni zgodilo, ne. Tako da pre nas so rewriti bolj vsebinski, ne toliko, da kaj ne bi kot šala delovalo. Ja, ja. Koliko moraš pa paziti na to, da pišeš v Godlerjevem glasu, ker on ima tudi svoj delivery, ne? A to imaš ti ga že v šestih pol noter, ali misliš na njega tekom prepisovanja, rewritinga, pardon? En tak mali Godler živi v meni, not pa. Ne, ful moraš dobiti, to je najpomembnejša stvar, če pišeš za nekoga drugega, da ga imaš njegov glas, da ne pišeš zase. Ker če ti pišeš zase, je tak, to ni njegov način delivery, a ti moraš se naučiti, kako on delivera, ker pol ne rabiš, ko se to naučiš, pol ene besede ne rabiš popraviti, ali si on popraviti, zato da bo lahko to dal ven. Moraš vedeti, da ti ne delaš to zase, ampak delaš za nekoga drugega in pol avtomatsko se pač moraš izražati prek njegovega jezika. A si se to naučil, tudi ki si pisal za Vit in Pero show, to ste pisal še s Perico pa z Alešom Novakom? Tako je, ja. Ja, tisti je bil prvi tak moj writing job in se pravi prvič, ja, da smo mogli vstopiti v jezik nekoga drugega in se predstavljati, aha, on to ne more tako reči, on ne govori tako. Ampak če se tega navadiš hitro, pol to nikoli več ni problem, ne. Vedno, ko imaš novega, za kerega pišeš, se samo moraš navaditi njegovega jezika, ga gledati in pol, ko imaš enkrat to rata podzavestno, veš, jaz sploh več ne zavedam, kdaj pišem za njega, kdaj pišem zase, avtomatsko preklopiš. Tako da bi enkrat igral igrico FIFA, drugič pa bi igral neko streljačino in pol bi pri streljačini se nikoli ne aš vprašal, ej, kje zdaj podajam žogo? A jo ne, tu ne podajam žogo. Pač avtomatsko glava sam preklopi iz njegovega jezika v tvojega, to je to. Greva še malo na izobraževalne vsebine. Ko si se naučil tukaj recimo od Perice? Z Novakom sta bila tam v generaciji, ampak ko si se pa od Perice naučil, ki je bil tudi že bolj izkušen komik? Od Perice? Delovnih navad ne. Perica ful bolj da poudarka na neke detajle in na to, da je povedano s čim manj besedami, in je bil, on ima bolj ful ta perfekcionistični sistem dela, ne, ki ga jaz mogoče nima, on je bolj v ono drugo smer usmerjen, tako da se bolj naučiš iz človeka, ki dela stvari čist drugače kot ti,
na kak način pa on dela in kako to inkorporirati v svoj način dela. Ne? On je takrat reži pač kar nekaj let več nastopil, ima več izkušenj in je bilo zanimivo videti, na kak način on pristopi do šale in na kak način ti. Pa ti je ta, recimo, World Economy nucu pol tudi pri generiranju lastnega materiala za svoj lastni stand-up takrat? Ja, ja. Sej, stand-up in vse ostale. Sej vedno se trudiš. Moj cilj je povedati, narediti stvar smešno s čim manj besedami. Zdaj zadnje čase to probam z slikami in brez besed. Moja idealna šala bi bila šala, ki ne rabi besed. Samo da nekaj pogledaš in je smešno. Ne? Twitter je bil tak dober način, dokler je bil še vredo urodje in ni bilo samo eno sranje po izpostavljenih javnih osebah in ne vem kva, da si probal pač v 140 znakih spisati šalo, ker več te ni pustilo in si se mogel znati omejiti, da glej, te dveh besed ne rabiš, če lahko v eno ne, se staviš. Mm-hmm. Evo, te bom pustil malo vode pit, ker vidim, da, ti že, da si že jedan. Ja, teče beseda, veš, moramo vlažiti, Karlo. A si kdaj, recimo, razmišljal tudi kaj o klovnostvu oziroma v improvizacijskem gledališču, ker tam pa delajo več s telesom oziroma s sliko, tako rekoč? Ne, jaz sem ful bolj ta kantautor človek. Rad delam stvari sam. Se pravi, da imam absolutno kontrolo nad scenarijem, izvedbo, montažo, končnim produktom. Ne vem, odvedno sem imel pač control freak in pol imaš rad, da so stvari tak narejene. In to, da se sem videl, kak je impro predstavljen, so mi bile všeč in mi je bilo, sem se smejal ful dobro, ampak ne zanima me igralstvo prav zares, se pravi, da bi stopil gor in igral, pa tudi to delo v ekipi, ok, tisto uro, ko si na odru, da sodeluješ z nekom, dve, super, ok, to lahko, tudi ko nekaj snemamo, lahko, ampak to, da bi pomogel se z nekimi ljudmi jaz dobivati in z njimi skup vaditi, pa mi je tak, jaz rad delam sam. No, se to, če gledaš recimo, ne, Buster Keaton, Charlie Chaplin, ne, klovni, kukor so bili recimo za časa nemega filma še, ne? Ali so v bistvu sliko pa unim nekim malim tekstom na začetku, da so pač prepeljali hitrejš človeka v ta svoj scenarij, ne? So v bistvu s mimiko s telesom prikazali šalo. Ne? A si kdaj to študiral ali si to kar rekel, to spustim in me ne zadiba? Nisem nikoli aktivno se tega ukvarjal, ker se mi je zdelo, da je to tako daleč in odmaknjeno časovno od nas. Poko smo pa začeli snemati, potem si pa videl, da to ful pomeni, na kak način ti nekaj izraziš, ne? Ker jaz sem recimo pri igranju probleme, da je mogoče scena zahtevala, da sem začuden in sem naredil. In je bilo tak, in potem ti nekdo, ki je gledal, reče kao, ej, nisi izrazil začudanja. In sem bil tak, seveda sem naredil. In tak, ja, to ti misliš, ti si v glavi bil začuden, ampak na kamero, da se prenese, moraš ful bolj odreagirati, ne? Za gledališče recimo še toliko bolj. In takrat, ko smo pač začeli snemati skeče, pol si začel iti ful bolj v to neko fizično komedijo, ki prej je bilo vse na besedah, vse je bilo na scenariju. Jaz sem tudi na začetku mislil, če je scenarij dober, pol to deluje, ne? Pol pa vidiš, kaki je pil sta delala in kaki liki so bili in pol začneš graditi tudi malo na fizični, da ne vem, sem imel lik, da sta dva vlomilca prišla in scenarij je bil spisan, ampak jaz sem vedel pač, glej, ne more to biti kar en, ki sam podaja te lajne, on mora biti laserji. Še in ful neki fizično delo in se meto in premetavo, ker je mislil, da so laserji v stanovanju. In tako je naredi stvar bolj zabavno, samo da si dodal neke fizične elemente. Ne? Ja, pa se v bistvu struktura je pa podobna. Ne? Pač nekaj nastaviš, pol to zajebeš, najdeš neko čudno rešitev, kukor je seveda legitimna in iz tega nekaj generiraš smeh. Sej, pač osnovn joke je isto, ne? Nastaviš, pa malo brneš, pa ugotoviš, a ja, se je v bistvu res. Mislim, ne, ker smejimo se, ljudje se smejimo iz dveh razlogov, ne, dve teorije smeha sta. Ena je glih ta presenečenje, ki te ne ogroža, ne, ko si rekel, se pravi, nekaj nastaviš in se izkaže, da je nekaj drugega, ne. Se pravi, ti vidiš senco ogromno in misliš, da prihaja medved in stopi ena mala miška not in se smejiš, ne. To je ta, vse ta punchline obrnu si zadeva. Druga stvar, kjer se pa mi smejimo, je pa ta teorija superiornosti, bom rekel. Ne? Se pravi, da ti vidiš nekoga, ki dela stvar tak narobe in tak nesposobno, da se ti smejiš,
ker se počutiš, oh, on je tak slab v tem, jaz sem ful boljši. Zbravi, primer, ti gledaš kviz milijonar, nekdo dobi vprašanje, kateri je 67. element v periodnem sistemu. In on ne ve in ti tudi ne veš, temu se do mene smeji. Po pa nekdo dobi vprašanje, katere barve ni na slovenske zastave in je tam možnost odgovora roza in on ne ve in je on tak, ne vem, mogoče, ne vem, če modra, ne vem, če je. In ti režiš se od smeha, ne? In to noben šok ni bil, pač ti samo videl si nekoga, ki je toliko slabši od tebe in toliko nesposoben v tem, kaj dela, da je smešno. Ne? In zaradi tega je fizična komedija toliko smešna, ker nekdo gre in se podmeče na bananinem olupku. Ne? In ker je tako, jaz se ne bi spodmetil na bananinem olupku, jaz ne bi padel, glej ga, kak je neroden. Ne? Zdaj, to so te dve vrsti komedije, ki jih lahko delaš, ali se gradiš na punchline, da se bo obrnilo in šokiralo, ali pa toliko na liku, ki je toliko abstrakten in nesposoben, da je že smešen. Ne? Pa si to uporabljal pri act-outih, recimo pri svojih jokih tudi, kakor si še delal stand-up? Ne, stand-up sem bolj šel iz observacijskega humorja, sem začel in potem nekak presedlal na zgodbe, ki so lahko daljše, ker mi je to bolj ležalo oziroma me je bolj zanimalo. Pa tudi, ko gledam kakve komike, ful raje imam storytellerje, ker drug del možganov je odgovoren za poslušanje zgodb kot za poslušanje podatkov in ljudje si zgodbo bolj zapomnijo kot podatke. Ne? In vedno včasih gledaš kakve komika, 20 minut se režiš in po naslednje te kdo vpraša, kaj pa je imel za šal, pa se tak, je bilo nekaj sladilnikov, ne vem. Če bo nekdo govori zgodbo, ki je daljša, ej, stari, znaš jo na pamet. Jaz sem gledal, ne vem, 2011 sem gledal on Jim Jefferisov bit, kak je šel v muzej Anne Frank. Enkrat sem gledal življenje to, še zdaj vem to zgodbo na pamet. Ne. Tega, tega nekega fizičnega, da bi jaz padel po odru, pa neki bil kao nesposoben, v stand-upu tega nisem nikoli delal. To sem se pol bolj začel učiti in zavedati, ko sem začel video delati, ker moraš pač zafilati program za toliko različnimi stvarmi in narediti dinamično, da probaš čim več. Ne? No in kakor sva glihka bila pri barvah slovenske zastave, ne, vse štiri barve imaš tudi za sabo reprezentirane na nekih slikah ljudi. Ja, moj kabinet trenutno zgleda, kot da bom ubil neke risane lik. Boljše, da ti ne pokažem ostalih sten. To so migrenski dnevniki, to je drugo. Vse posod so slike, ker s tem se malo motiviram, da dam nekaj, ko nekaj narišem, da dam gor na steno, da pol več čas imam to pred sabo, da vem, kako sem narisal in hkrati, ko izboljšam to risbo, nekaj drugega vidim, aha, jaz postajam boljši, vse obrestuje, to je gor. Tudi lažje mi je, jaz pol nisem ta digitalen človek, da bi vse bilo v nekih appih, vse na nekih zaslonih, pol raje imam stvari na papirju, jaz ko pišem, pa pišem s kemičnim na papir, da si stvari nastavim, pol grem komaj na računalnik. In tudi zdaj, ko delam pač to, ko so prej bila, pač animirano serijo, delam in vsakeč, ko nekaj zrišem, kar mi je všeč, si sprintam. Pač, v ta namen sem si, prej sem imel laserski printer za scenarija, črno-bel, da sem si kupil barvnega na kartuše, glih za to, da si lahko sprintam stvari, da imam to neko vizualno pred sabo, kaj delam, kako zgleda. Ker če ne, vse samo tu v glavi, neki ljudje živijo v tvoji glavi, neke lokacije obstajajo v tvoji glavi in se te že malo začne mešati. Ja, daj povej kaj več o tej animirani seriji, ne? Kdaj lahko kaj pričakujemo, je to 10 sekund format za Facebook, je to 2-urni format za na YouTube ali pa Vojo, kakaj so plani? 6 sekundni za Instagram story, ne maram storyjo. Gre za klasično format animirane serije, se pravi 22-minutna epizoda. Prva sezona bo imela 10 epizod, tako je zaenkrat mišljeno. Zaenkrat je posnet pilot, pač vedno začneš s pilotom, zato da narediš zadevo, da vidiš, kako zgleda in da se hkrati naučiš, kaj ne deluje. Tako da je v montaži pilot, ki smo ga posneli, nekaj še moramo posneti, te korona cajti terjajo, da moraš stvari malo delati drugače. K sreči smo snemali še prej, se je začel ta drug val res napolno. Zdaj bi bilo težko to varno izvesti. Tako da zdaj se ukvarjam z delom pač to pilotno epizodo in hkrati pač razvijam zgodbe za naprej, za celo sezono. Odlično, malo te je zamrzlo, ampak a si najprej posnel glasove, se pravi besedila, pa pol risu slikce ali si obratno delal?
Ne, v bistvu začel sem z nekim scenarijem, imel sem pač prvo verzijo scenarija in potem sem se lotil risanja teh likov in ozadij, pač prostorov, zato da imaš neko vizualno, da veš, kak lik izgledajo, ker vse najpomembnejše je, da oni izgledajo prijetno, da so všečni, da bo fajn za uho, za oko, ne za uho. In sem hotel imeti nekak stvar, da imaš to narejeno, ker ko imaš enkrat to narejeno, je pol ful lažje za naprej, ker imaš pač stvari obstajajo, pa vsaj v moje glavi in tudi zdaj že na papirju, ne, se pravi, stvari obstajajo, ljudje, ki jih igrajo, lahko vidijo, kak zgledajo, kak zgleda tista stavba, v kateri živijo, kak zgleda soba, v kateri se nahajajo. Tako da sem šel pač iz scenarija v to in potem sem rešil rewrite scenarija, ko sem videl, ko sem dal ga malo na okolje, da sem videl, kaj ljudem všeč, kaj ne všeč. In potem smo šli snemati pač audio in zdaj se na podlagi tega zmontiranega audija se pač dela epizoda. Odlično. Mislim, čist klasičen način, tako delajo pač te razne South Parke, Family Guy-e, Rick and Morty, whatever. Karkoli je danes popularno, eni stojih je danes. Ja. Bill Burr je tudi delal F is for Family in je rekel, da je to ta prvi del, da je lažji tekst napisati, pa pride pa do slik, pa se pa šele začne. Ne? Ja, s tem dodvomim, da je Bill Burr vse sam risal pa animiral. Mislim, da je on sam sodeloval pri scenariju pa igral. Točno tako. Pametno se je lotil, pametno. Ja. Tudi writer ni bil ta glav pri svoji lastni... Koliko imaš, vedno, cel vsaj, že govoriš mi, ne? Koliko ljudi imaš v ekipi, ali lahko izdaš morda tudi, kjeri so, če pa ne moreš, pa sam, koliko ljudi ti recimo pomaga? Pomaga, noben, bolj z kakimi nasveti imam ljudi, ki jih lahko kontaktiram iz sveta animacije in iz sveta pisanja, da drugače, da je moj solo projekt, sam delam. Pač, ko rečem, mi pač snemali smo, pač ne igram vseh likov jaz, ker ne vem, če si upazil, moje glasovne sposobnosti niso full hude, nisem glih Seth MacFarlane, da bi lahko 4 glavne like jaz delal, pa bi vsi zveneli drugače. Moji liki vsi zvenijo kot en človek s prekmurskim naglasom. Tako da imam, so ljudje, ki so igrali v pilotu, zdaj pa je pač seveda odvisno od ljudi, ki bodo to svežimi očmi in ušesi pogledali in preučili, da bojo rekli, ok, ta funkcionira, ta ne funkcionira, tega zamenjaj, tega ne, da bomo videli, kakšna bo končna verzija. Če sem se kaj naučil iz Sketchholico, je to, da pilot še ne pomeni, da te kak je, da tak bo. Pilot je zato, da se naučiš. Odlično, in kakor smo blagih pri teh animiranih zgodbah, a recimo tukaj, ki si prej vsa ta tvoje veščine, ki si jih jemal, daj si usvojil pa recimo se pravi ta pero, ne, kukorkoli to delaš na teh pedih, daj si usvojil še ta likovni del? Ja, če delaš animirano serijo, je pomembno, da znaš risati pa da znaš animirati in moj glavni problem je bil, da nisem znal risati pa animirati. Tako da, v bistvu sem samo dva problema imel, ne. Če ta gleda. Ja, to je v redu, ne? In to je v redu. Vse, gledaj, v projekt Sketchholic sem šel s tem, da sem kupil kameru, pa naštimo na autofokus, pa sem mislil, da bo to zgledalo filmsko. Tako da zdaj vsaj imam nekaj izkušnje, da vem, kak se stvari lotiti. Ne, risu sem, če postanem resen in izobraževalen. Nazadnje sem po moje risu v osnovni šoli. Nisem pol... Vedno mi je bilo všeč risanje, se sem tudi mislil, da bi šel arhitekturo študirati. Sem nekak risanje zgradb in hiš ni tisto, kao mene zanima. Mene bolj zanima risanje ljudi in smešnih stvari in čudnih stvari. In tak, da sem v bistvu, ko ta neka ljubezen do animiranih serij je tista prva stvar, ki mi je spremenila pogled na komedijo. A veš, ko smo bili, ne vem, ko sem jaz odraščen in sem bil v osnovni šole, vsi te neki sitkomi so bili bolj kot ne po istem kupito, ne vem, nek Full House, Prince Bel-Air, Steve Urkel. Pa kar nekrat vidiš Beavis and Butthead in what the fuck je to? In pol vidiš South Park in si tak, shit, a to lahko tak je, a to tak deluje? In sem rad nor za tema, veš. In sem vedno nekaj takega hotel delati, ampak pol greš malo raziskovati, kako se pa delajo risanke in vidiš ene Disneyjeve mojstre, ki na onem papirju rišejo in obračajo in si tak, ah, pa moraš biti ilustratorski genij, da lahko narediš, to ne bo šlo. Pa sem si enkrat tekom faksa, ko sem pač malo raziskoval, sem videl, da ta program, ki obstaja Toon Boom Harmony, da se zdaj ful v tem dela, jaz sem si ga kar dol potegnil nek tutorial, da bom zdaj sprobal, in ko sem odprl program, mi ni bilo
fucking nič jasno, kaj to je, ker si imel nek timeline, pa neke lerje, pa neko okno, pa neke effects. In veš, jaz v življenju nisem montiral videa, v življenju nisem delal s Photoshopom, mi na faksu zelo malo smo na računalniku delali, jaz sem z te dobe, ko pač mi nismo rabili računalnika, ti se mogo naučiti stvari, ne? Mogo si vedeti v glavi. In enostavno, ko sem ta program zlal, da sem ga kar zaprl, ni imelo smisla. Pa ko sem se naučil pač Photoshopa pa Premiera, da sem pač delal z videom, ko sem enkrat gledal Family Guy-a in potem je ta Big Mouth ven pršel, ko sem pač čist nor na njega. In zdaj, veš, oni moment, ko ga imaš, ko nekaj gledaš, pa si tak, ha, to pa vem, kako bi se dal narediti. Prav kar nekaj si videl sceno v layerjih, nisi videl končnega produkta, ampak si videl prav stvar v layerjih in kaj se v bistvu premika in kaj se ne, ker če imaš izkušnje z videa in z fotografije, veš, točno veš, na kak način je to bilo sestavljeno in potem kar dobil idejo, zdaj bi to lahko dobil, jaz bi to lahko naredil. In sem se kar lotil tega in sem se začel učiti, tako zdaj se že ene 3 leta učim tega risanja in animiranja in postajam boljši, to je dobro. Ker namensko glih za to objavljam na Instagramu pač te svoje risbe in že 3 leta mi folk pač piše, what the fuck je to? Kaj je to? Kdaj bo to? In je tak, jo, to ni namen tizanja, ni to, veš, kaj so vsi vajeni, da folk bo kao neki kreativen in se neki posname in šutne gor in kao, ej, vsi vabljeni, ej, prite, in je tak, vse je neko gratalo takojšnje, instantno, vse je neko vabilo na nekaj, sam da pritegnem, hočem tvoje lajke, tvoje všečke, daj mi jih. A veš, jaz pa objavljam zato, da spremljam svoj napredek, ker si delam nek portfolio, ker včasih nekaj narišem in sem tak, jaz ne znam lepo risa, to ni lepo. Pa grem na svoj Instagram in pogledam risbo izpred leta dni sem tak, fuck, danes znam 10 let boljš, kot sem lani takega cajta. In glih za to je to moj namen tistega objavljanja. Odlično, pa ko bo prišel do realizacije, bo še kar mojster za vse, a si kaj razmišljal, da bi angažiral tudi kako pomoč dobrih vil in škratov, ko smo glih v tih prazničnih časih? Ne, definitivno bi rad imel ekipo, ne ful preširoko, ampak manjšo ekipo, ki bi delala na projektu, pa bomo videli, kaj bo budžet omogočal in kak. Zaenkrat pač vse, glej, vsak, ki je te stvari delal, je pilota ponavadi naredil sam. Seth MacFarlane je pilota za Family Guy naredil sam v svoji kuhni, se je zaprl not v stanovanje, ga v pol leta naredil. South Park sta tudi delala s kolažem. Mike Judge je Beavis and Butthead tudi sam risu, tako da vedno začneš sam, pa vidiš, kje ti stvari manjkajo in kaj je tisto, kaj rabiš. Pri meni so recimo glih to, kaj me je odvrnilo od arhitekture, ne, zgradbe in prostori, so mi tisti, ko sem tak, soba je vredu, soba je pač soba, zgradba, vse so lepe, pač ena je takšne barve, druga je takšna. Ta del je tisti pri meni, ko rabi izboljšavo oziroma rabi nekoga, ki bo poskrbel za to, ker jaz nisem toliko srcem pri stvari, pri risanju zgrad, da bi lahko naredil to, da zgleda top. Ne? Isto kot pri snemanju, jaz sem bil ful v tem, kak se bo šala realizirala, kak bo on povedal, kak bo izpadlo, zdaj kak pa svetloba not seka, pa kakšne so sence, pa meni je bilo tak, vse en. Ja, in smo glih pri tem nad tvojo glavo vidimo, kaj arhitekturo, no in hosto, ampak arhitekturo. tisti arhitekture, ki so ratale. Hosto je fajn risati, ker so nepravilne oblike in si lahko daš malo več svobode. Odlično. Da te ne bom preveč zadrževal, ne, ker vem, da imaš tudi mehne otroke še in boš skrbeti, kot tudi govorim oče za njih. Na hitro, a boš angažiral svoje prijatelje iz časa skečoholikov? Aleš igra v pilotu. Ja, Aleš je bil v pilotu, ker po moje še vsak projekt, ki sem ga dozaj delal, je bil Aleš nekako vpleten. Od ta prvih... Dva otroka imaš tudi, ne? Oh, fuck, sem res. Ko če je bil Aleš vpleten? Dvomim, ne vem. Mislim, da ni bil. Ja, ampak dejansko, ful stvari sem že zadeš delal, tako da je Aleš bil prvi človek, ki sem ga pol poklical za pilota, če bi igral, ker en lik sem ful temeljil po njegovi osebnosti. The best.
Ok, deva še to, ampak recimo te like, se pravi, isto pri stand-upi govorimo iz realnega življenja, seveda malo našponamo, pa kdaj združimo kake prijatelje, da pač da nimaš pet likov, ampak združiš v enega in je s tem bolj smešen. A si tukaj imel v glavi recimo svoje bližnje, ali si imel ljudi svoje preteklosti, ali so čist plot tvoje fikcije te liki, ko jih uporabljaš v tej seriji? Ej, ne, dejansko vsi temelijo vedno na realnih ljudeh, ki si jih enkrat spoznal oziroma si te ljudje, ki jih vidiš, srečaš čez dan od starega prodajalca, ki mu gre na živce, da more biti tam, do nekoga, ki se pizdi na pošti, ker je gužva. Temelj te serije pa bo pač moja družina z rahlo predrugačenimi osebnostmi in starostmi in imeni. The best. A so te starši spremljali že kot stand-up komika in so bili vajeni vsega hudega? Ja, so se mogli kar hitro navaditi, ker že moj material nikoli ni bil baš clean, čist, ne, pač vedno so bile neke teme, ki so bile tako, joj. In tudi vsi razni rosti in skeči vedno se gre v neke teme, ki so malo bolj tak, oh-oh. Tako so se hitro navadili, da pač, le, tak je, to je ta humor, ki njega zanima in ki ga nasmeji. Vse sem že od malega, jaz sem pač vedno take stvari gledal. Jaz sem bil v osnovni šoli, pa sem pač gledal South Park in ne vem kakve pokvarjene stvari in me to navduševalo. Tako da jaz ne moram iz tega, da ne bi stvari nadelo na tak način. Zaenkrat še nobena stvar, ki sem jo naredil, ni bila primerna za mlajše od 16 ali 18. Še vsaka stvar je imela ono upozorilo na začetku, da je, veš, ni primerno za osebe mlajše od. Ena stvar, ki sem naredil, je, ki bo letos, oziroma na sedem leto očitno vam prišla scenarij za risanko Mačka Murija, končno nekaj, da bo lahko moj sin nekaj gledal. Ja, the best. Umenil si roste, tukaj si bil sodeloval tudi seveda pri Kuzmani, ne? Pri Uroši Kuzmani in njegovem rosti. In jo. Kako ti je bilo videti spet to polno dvorano, veš, energy, celega fuka dobrih komikov zraven na odri in a si uživo, mislim, povej malo občutke o tem, valjda si uživo, ampak kakje so občutki bili sodelovati na Kuzmanovem rosti? Ej, meni je bilo, to je bilo ful dobro, zato ker je bilo 4 leta po prvem rostu, se pravi po Valičevem, ko je bilo vse tak neke nove vode so takrat bile in tam si sedel in ful bolj znanih ljudi od tebe in tak čist nek drug vibe in nekaj in nisi še vedel, kaj deluje, si se malo napačno loto zadeve, ampak pol vseeno upo na najboljše in pač neki spravo čest, neki ne. Ne, zdaj tako, pa ko dobiš izkušnje, pa vmes, ko smo še delali na žaru, pa vse in pol prit na Kuzmanov rost, je bilo ful tako, ok, dajmo se imeti fajn, dajmo se za tudi drugače loto, nisem šel kao, ok, šale, ampak šel, ok, kak bi bila struktura, na kakšen način bi to zapakiral v nek nastop, kak bi lahko izvedel, da bi bilo izvirno, da bi bilo nekaj markantnega, da bi bilo malo drugače kot samo pokanje šale eno za drugo, ker šale pozabiš neko strukturo, neko zgodbo, nekaj izvirnega se pa zapomniš za več časa. In je bilo fajn tako druženje. Tako stvari so mi všeč, čeprav sem zdaj recimo nehal nastopati kot stand-up, ampak neka stvar, ki se pa lotiš in narediš posebej za enkrat in to za eno priložnost in potem greš naprej, to mi je pa vedno top, da pač se pripraviš, narediš in greš naprej, ne ponavljaš več, to je bilo, to je šlo. Tako se je bilo fajn, fajn se je bilo imeti v Velenju. Pa ena izmed pohvalnih stvari pri tebi je bila tudi to, da si dejansko dobro sprejemo joke nase, ne? Kukar vidiš eni, ko niso stand-up komiki, so bili tako, oh, what the fuck, komik zelo tako, a, ta je dobra, ta je dobra. Dobra šala, mi vedno, mislim, jaz vedno cenim dobro šalo, če je dobro spisana, pa če je še malo clever, je to top, ne. Mislim, jaz se rad smijem, nimam neki, da se ne bi smejal na nek svoj račun. Ni mi cool, če nekdo laže, a veš, da si izmisli nek podatek in nekaj dajanja, tak, ok, not really funny, ne, ampak tak, če nekdo res neko dobro stvar najde, nekaj poveže, pa je pametno, jaz se vedno pripravljam nasmejati. Jaz sem se res dobro, najboljši del rosta je, ko nisi ti na odru, ko lahko samo uživaš v tem, ne. The best, the best. In tako, kot sem že prej rekel, imaš še druge obveznosti, tako da tokrat prvič z Jernejem Celcem, najlepša ti hvala, Jernej.
Bom dal tudi link dol od spodi v opise, pa podcast zdaj delam iz tega, tako da pete poslušati in gledati. Ne. Ja, kaj je res to? Kaj je to, ko mi da delamo? Je to vdaja? Je to podcast? To je stand-up intervju in zdaj sem na Anchori naredil še ta podcast kanal, da folk ni treba imeti na telefoni YouTube odprga, ampak zalaufa podcast in to je to. In tako da zdaj nalagam gor arhiv vse teh, da vem, 40 snemov stand-up intervju, pa je na 25 pogovoru, zdaj te pogovore devam takoj gor, pa intervjuje dajem pa kot arhiv gor, da si lahko ljudje za nazaj poslušajo. In nekateri celo si zelo majhno število poslušalcev zaenkrat, ampak le. Včasih je dovolj, da te posluša en človek. Jaz sem šel iz tega, veš, ko so skečoholiki butnili ven in si videl one oglede pol milijona in ne vem kaj in da vsi to videli in si potem tak, ok, a zdaj narediš, probaš narediti nekaj, ki še to preseže, ampak meni je včasih dovolj, da nasmejim enega človeka. Ne rabim, včasih se nekaj spomnim, pa skok ne grem v tega objavljati, da bi se folk tega lajko in se smejal, ampak pošleš enemu človeku ali pa povem svoje, da se nasmeji in je tak, to je dovolj. To je dovolj. Če to posluša, ne vem koliko ljudi posluša, ampak gled, če to pogleda 100 ljudi ali pa 500 ljudi stare, to je dovolj, vredno je. Ti si se potrudil, nekaj si se naučil in v mene se najdejo taki, ki to res cenijo, ne. Ja, res je, res je. In s temi lepimi mislimi tudi zaključiva. Najlepša hvala, Jerve. Se vidimo. Srečno. Ajde, čau.